Lions Club Proteus Postojna je minulo soboto na velikonočni stojnici v Postojni in Cerknici zbiral sredstva za postojnski dom upokojencev ter bolno deklico iz Cerknice. Na stojnici so delili oljčne vejice ter velikonočne dobrote, obiskovalci pa so si obenem še brezplačno izmerili krvni sladkor in pritisk. Kot so sporočili, so z obiskom obeh stojnic zadovoljni, skupaj so obiskovalci podarili dobrih 1200 evrov. Gledališka skupina Ščuka iz Planine je tudi v letošnjem letu uprizorila novo predstavo. Na odrskih deskah se v okviru kulturnega društva Planina družijo že 26 let. V zadnjem času pa se je njihova ekipa precej pomladila. Letošnja ekipa zajema 6 igralcev, 2 fanta, 4 dekleta. Načeloma je dokaj mlada zasedba, razen starejše gospe, ki še nekako ustraja z nami, pa potem še režiser. No, tako da 7-članska zasedba nekako. Predstavo smo si ogledali v kulturnem domu Postojna. Situacijska komedija je svojimi duhovitimi zapleti nasmejala občinstvo. Igra ima naslov Boing Boing, s podnaslovom Stevardese pristajajo. Govori pa o enem samskem arhitektu Bernardu, ki ima 3 ljubice. Vse so stevardese, letijo na različnih linijah in se nikoli ne srečajo. Ampak gledi ga zlomka, na dan oziroma v tem času, ko mi gledamo igro, pa se vse srečajo v stanovanju. In seveda se ne smejo srečati, tako da je zelo taka zanimiva situacijska komedija, spravi en ven iz stanovanja, drugi notri, pač ne, tako. Potem imamo pa tu še prijatelja Roberta, ki pride na obisk in nekako spremlja vse to življenje oziroma stil življenja, ki ga ima Bernard in ga začne zelo zanimati. Ne, tako da nekako skozi igro prevzema vlogo ljubimca. Bernard pa postaja kot nekakšna taka živčna razvalina, pride pa potem do tega, da se odloči, da se z eno poroči. Tudi zdaj je skrajni čas, da se poroči in da neha letati za dekleti oziroma za večimi dekleti hkrati. Potem pa je tu še služkinja Berta, ki pa nekako se to nekako povezuje in pa tudi ona po malem že izgublja živce, no, oziroma in nekako ta stvar že preseda in že hoče oditi, ampak potem se nekako se jo da prepričati oziroma se odloči, da ostane v službi še. Predstava je plod večmesečnega dela. Vse se je začelo, se pravi, da se je cela skupina zbrala, smo videli, ki smo, koliko članov je. Na začetku smo malo gledali, smo se prilagodili glede število igralcev. Nato pa smo šli v skupen arhiv našega društva in smo se pravi našli, skor bi rekel, nekakšno idealno igro za to zasedbo igralcev, ki čez toliko in toliko vaj, rečemo, da je ene 5 mesecev oziroma pol leta priprav, je zdaj pripeljalo do to enkratne izvedbe. No. Za Anžeta Renera je to druga predstava v gledališki skupini Ščuka. Zanimalo nas je, kako se pripravlja na odrski nastop. Spravi vse se začne naprej dvakrat, trikrat sede skozi tekst, da ti malo pride se pravi, v glavo, kakšen ton, kakšne glasove uporabiti, moč glasa. Potem pa čim prej na odr in čim prej probati, kako situacija se pravi, vse situacije vršiti, morda tudi vse možne glasove uporabiti oziroma tone. In ja, po mojem mnenju je najboljši zame, da takoj na odr se vršiti. Tudi če naprej zaplavaš, no, se pa že nekako rešeš ven. No. Predstavo Boing Boing so uprizorili skupno 6-krat. Premierno smo se predstavili v Planini, potem smo zaigrali že v Hruševju, v Pivki, potem danes tukaj v Postojni, a potem pa bomo še v Gornjem Logatcu. Za gledališko skupino Ščuka se sezona še ni končala. Ja, takoj, ko bomo končali z gostovanji s to igro, bomo začeli ponovno s pripravami oziroma z vajami za Jamsko Ivanko, katero smo že v prejšnji sezoni igrali, tokrat pa bomo v sodelovanju z občino, oziroma občino Pivka in Postojna in Ilirska Bistrica, mislim, da nastopili krati z glasbeniki in pa pevci, tako da bomo res to spevo igro predstavili v vsem njenem sijaju in žaru, tako da mi bomo poskrbeli za ta dramski del, potem pa bo tu seveda še glasba, solisti in vsa ta lepota.
Plesalci športnega društva Pike iz Pivke so v minulem vikendu na državnem prvenstvu v cheerleadingu v Ljubljani osvojili dva naslova državnih prvakov. Zmagala je članska skupina v cheer jazzu ter v kategoriji članski pompar Artur Stefe in Špela Bubnič, ki sta se uvrstila na svetovno prvenstvo v Ameriko.